uživa in na pol sem že pol leta, tudi da sem se naučila ful veliko uporabnih stvari. Sodelovala sem tudi v kuhinji, kjer smo se naučili pripraviti cmake, štrukle in kokosove kavljice. Imeli smo tudi delavnice ličenja, kateri smo se preizkusili v različnih stilih ličenja. Ker preizkusila sem se tudi v slikarstvu, tako mi je bilo najboljše, da sem lahko izrazila svoje čustva. Veliko časa sem preživela tudi v učilnici, kjer sem se učila za izpite. Zdaj grem novim izzivom naproti in upam, da bom lahko uporabljala te stvari, ki sem se jih naučila.